dame in gospodje, razmišljal sem, ne, s čim bi mi zaključili našo drugo oddajo, naš drug uradni del, ki potem gremo mi seveda še med ljudi in bomo pripravili za cel december še dodatne oddaje. Torej, tuhto sem, s kom bi jaz zaključil to zadevo. Pa sem razmišljal, kako ful dobro babo pripeljati. Ali pripeljati z Amerike, ne vem, Jane Jameson, ali pripeljati z Italije Cicciolino, ali kako od mrtvih obuditi, le ne vem, ampak sem rekel, je bem ti, edina opcija, da jaz Gardnerjev bordel iz erotičnega sejma zaključim tako, kot se zagre, je, da povabim na svoj fucking rdeč stol legendo, ne samo slovenske pornografije, legendo Slovenije v pizdo materno, gospoda, guruta, mojega vzornika, bom rekel pionirja in človeka, brez katerega mene danes ne bi tu bilo, Maksa fucking Modica. Maks, živjo v pizdo materno. Živjo, lej, mislim, meni je narodno, jaz bom kar šel, a veš, mislim to. Si ko požiček, tako da si pršel prav časno sem. Ne prehitevej, najprej mi klavš. Glej, okay. Zdaj smo na sejmu, ja. Sejmu Slove erotika, ponovati bilo tako, da je ta sejem pripeljal Miklavža, ne, v bistvu Miklavž prinesel sejem, ne. Ja. Zdaj pa so malo pohitel in sem rekel, da pač moramo mi Miklavža pripeljati sem, ne. In kdo je tisti prvi, ki ga je treba obvarovati? Ja, Iztok fucking Gartner, on si zasluži darilo, ne. Imam dvodelno darilo za. Dvodelno darilo? Dvodelno, najprej protokolarno. Protokolarno, okej. Okay. Evo. Ja. Zbrav, to je zdaj po protokolu. To je tvoje protokolarno darilo, ki ga moraš seveda odpreti. Ja, ga bom ker bomo ozadje razložili, tudi za gledalce. Čaki, da vidimo mi, kaj je zdaj Maks Modic meni po protokolu prineso, ne? To je ena in edina majica v Sloveniji. Ena in edina majica. Bila je na mestih, o katerih lahko samo sanjaš. Verjamem, verjamem. In nikoli si nisem mislil, da jo bom komu dal, ne, evo. Lej, Maks. Zdaj ti predajam to, kar piše gor. Zdaj naj se na te obračajo, jaz sem samo še strici za zadnje. Zdaj sem ga najebil konkretno, ne. Zdaj si ga najebil, ne. Jaz sem sam še strici za zadnje, tako kot Milan Kučan in to smo mi ta generacija. Okej, okay. Tada glej, bom jaz to tule si dal. Maks, pa še neki imaš, ne? Ja, to pa zato, ker si fejst fant in ti mi Miklavž pošila eno stvar. Jaz upam, da jo nimaš, ker če ne, bogi Miklavž. No, poglejmo, kaj je Maks Modic prinesel meni še eno darilo. To je pa knjiga, ne? Ja, da boš prav, ne? Jaz sem filme gledal, po cele večere no, pokazil. No, da vidim, kaj si nage ti. Babe. Poglej ti njega. Vidi pa snomeno Jane Jameson, ne? Viš, ko da bi vedel, ne? Ko da bi vedel. Evo, ko da bi vedel. Razprodana. To ne možeš več dobiti, ali kva? Trde vezave take, trde ne. Trde vezave ne. Svaka čast. Njenega podpisa nisem dobil. Ne! Ne, sem pa mojega dal si noter, pa tvojega, ki je lahko vreden konc. Evo, isto fucking Gartner, zdaj veš, kdo si, odkot prihajaš in kam greš. Maks. Dame in gospodje, lej, Make Love Like a Porn Star je pa naslov te krasne knjige, ne? To je Biblija, to moraš to je, to moram prebrati, ne? Ja, to moraš. Lej. Bere se pa odlično. Bere se odlično. Mislim, da boš dobil dosti stočen tudi za oddajo in za vse ostalo. Okej, čakaj, bom dal jaz to tule? Normalno, navarno. Maks, zdaj pa ti meni povej, ne? Lej, mi vemo, da se ti boriš z enim kurčovim osmim potnikom, ne, ja, ki se je naselil noter od tebe v pizdo materno, ampak lej, deseta obletnica si pa rekel, da prideš za vsako ceno. Ja, lej, ravno sem razlagal puncem, ki organizirajo to, všeč mi je, da punce organizirajo to sejem, ne. In sem jim ravno razlagal, kaj mi bo letos preprečilo, da prijem na sejem, ne. Lani je bila vročina, predlani kemoterapija, ne. In lej, letos pa neč, kaj nalč, ne, a veš, tako da lej, zvezde so mi naklonjene. Pa zdaj si pa zdrav. Pa še v bordel sem prišel. Še v bordel si prišel. Pa zdaj si zdrav, ali če ne? Glej, če nisem na kemoterapiji, sem zdrav, si ne, zdrav. Se to je problem v temu, ker še enega res zoprnega zajedavca imam, ja. Ne. Zgleda, da sva se nekako, bi rekel, povohala, pa ne morava en bez druzga. En bez druzga. Zdaj bomo videli, kaj bo naprej. Maks. Kdo bo koga stolkil, ne? Maks, zdaj ti meni povej, zdaj. Zdaj te recimo ne, 2-3 leta si se res malo maknil, bom rekel, tri. Ne? Tri. Ja. Ampak kaj se je zdaj v tem času, ko te ni bilo? Je šla pornografija naprej, nazaj, je enaka. Kje smo glede tega, tvoj strokovni pogled, recimo? Ja, gled, veš kaj, zdaj v bistvu tista magična beseda, kar se pornografije tiče, je še zmeri internet, ne? Tista še bolj magična beseda pa Pornhub, ne?
To je tisto, kar dela. To je stvar, ki jo obišče 700 milijonov na dan. Ne? In v tem je neke vrste prihodnost. Ne? Kaj, a veš, ponovat govorijo, da je internet uničil pornografijo. Ne? To sploh ni res. Ne? Zato, ker včasih je bilo težje priti do pornografije in so jo pač kupovali ljudje. Ne? Ti ljudje, ki so pornografijo nekoč kupovali, jo še zmeri kupujejo. Ne mi reči, da pač to isto kot torrenti. Uh-huh. A veš, ker pravijo, da pač Hollywoodu nažira dobiček. Ni res, to je najboljša reklama za Hollywood. Ne? Uh-huh. In isto je s temi torrenti, mislim, s temi tubi. RedTube, Pornhub, Homegrown, pa te uh-huh. zadeve. Ne? Tukaj se v bistvu material pojavlja sam od sebe, zato ker ga tisti, ki obiskujejo, dajejo gor. Uh-huh. Ne? Ampak to še ne pomeni, da pač pornografija zaradi tega izgubla na velat. Ni res. Prihaja v mainstream, govori se o njej na, bi človek rekel, kar akademskih nivojih. Zato, ker ta pornografija zdaj, je toliko ljudska, ne, predstavlja neko, da veš, tako, kaj včasih so imeli seksologi ta poročila. Ne. Ej, ta pornografija je zdaj postala ene svoje vrsto poročilo o tem, kako ljudje seksamo. Ne. In obstaja še zmeri eno vprašanje, a seksamo tako, kot je v filmih, ne? Ali pač film posnemajo tisto, kar delamo. Ne? Nikol, to je ta začaran krok. Ne? Max, kaj pa, recimo, ko si ti bil še aktiven tudi s svojim zavodom, recimo 69 in to, ste v Sloveniji snemali pornofilme. Kaj se je pa zdaj s tem zgodil, da so tiste ženske, ki snemajo pornofilme, šle v tujino in so pod nekimi skrivnimi imeni, v sami Sloveniji pa nazaj na to je, ki se upokoji, pa se pa malo ne upokoji, pa ene, ki je bila zadnjič pri meni gostja, Gloria Ed, smo je premierno predstavili, ni punc, ki bi se javno upale pokazati v Sloveniji kot neke porno igralke. In tudi v Sloveniji se ne snema s tujimi zvezdami porno filmov. Kaj se je pa tu zgodilo? Glej, mi smo takrat poskusili s temi visokoproračunskimi porno filmi in stvar, bi rekel, je bila zelo zanimiva za nas. Ne? Ker še ga velickega denara pa s tem ne boš potegnil. Ne? Kot prvo, Slovenija je absolutno premajhna za kitacka. Kot drugo, zdaj ti prid v neko koprodukcijo s kakšno resno firmo, lej, moraš že biti neko ime, moraš nekaj pokazati, ne? Tri filmi niso nič, ne? Pa še to je bilo, a veš, mi smo bili stalno on the budget, ne? Ni tisto, da bi rekel, da smo zdaj mi posneli neki presežek, ne? Ampak smo posneli nekaj, kar v Sloveniji še ni bilo posneto. Noben še ni tega naredil. Tri filmi, ki jih dobiš skupaj z ostalimi slovenskimi filmi v arhivu Republike Slovenije, kar se filma tiče, ne? To je že dosežek. Ampak da bi pa zdaj nekdo to nadaljeval, ni interesa. A veš, tudi kam boš ta film plasiral. Omenil si Slovenke, ne? Jaz sem tukaj zdaj, med tem, ko se giblem v teh krogih, tri punce iz regije spoznal, ki prvič slišim za nje, ampak vem, da od tega ena Slovenka, vem, da pač nameravajo posneti porno film. Prav tu, pri nas? Ne pri nas, ne. Zuni, ne? Ker pri nas ni. In tudi to si prašal, zakaj te ženske se nočejo izpostavljati. Zakaj pa bi se? Vse ne dobijo več drugega, veš, razen polen pod noge. Ne? Noben jim ne pokaže, ne vem, nobenega odnosa do njihovega poklica ni. Ne? A veš, to je tisto, ker to je še zmeri. Sem gledal en dober ameriški dokumentar, če nisi pogledal After Porn Ends. After Porn Ends, drugi del. Vrhunska stvar in lepo, Luke Ford lepo pove, ne? Da pa če se s pornografijo ukvarjaš, ne, nisi več človek, praktično ta nima več za človeka, to si neka podrasa, ne, in tukaj se vse začne. Zdaj sem videl na tvojem Facebooku, je nekdo omenil eno zanimivo stvar, ne, da zaradi tebe dost folka ne bo prišlo sem, ne, ne, ker, zakaj, ne, zakaj. Zdaj, oni se bojijo povedati ženi, punci, da grejo na sejem. Mislim, pa jaz te mentalitete ne zastopam, pa propel punco s sabo jebem ti sunce, ne. A veš, dobesedno. In si ga benil zavod, ne? Zavod je propadil zaradi takih bezdetkov, ne? Oni bi fukali zastojno, oni bi vse imeli, ampak boh var, da se kje izpostavijo, da bi ga nekdo, ki je videl. A veš, imeli smo primer, ko je nekdo v hardcore klubu dobesedno tam rinul v pičko, a veš, tisto je bil
na fotki, ne? Ker je bilo jasno, vsem smo povedali, da bomo snemali. In potem nas je tožil, je rekel, da nas bo tožil. Ne? Zato, ker na karti pisalo, da se pač stvar snema. Mm-hmm. Ne moreš verjeti, ne? Človek, ki je bil v zavod. In imeli smo, reci in piši, imeli smo 80% takega folka. Ne? In govorili smo o tem, da bi naredili slovensko porno stranko. Aha, a to sem pa zdaj izpostavil tukaj. Kdo pa zdaj naredil lokalni odbor slovenske porno stranke? Noben, ne? A veš, vsi bi jebali, ali da jim ne uđe, kad so naši brati Srbi lepo povedali, ne? In to je problem, to je problem majhnega okolja, ne? Sej ne, da je v Ameriki kaj boljš, kar se tega tiče, ampak okolje je večje. Kaj pa ti recimo, se boš vrnil nazaj aktivno v ta posel, ali si se upokojil? Ja, zdaj sem... Lete, pač bolez malo stavila, pa recimo, da premagaš tega kurca svojega, da ga premagaš tega aliena, boš prišel nazaj malo, ali misliš, da si zdaj, tako si rekel, strica v zadje, pa zdaj mene potunko, pičko mater, ne? Se lahko zdaj jaz jebat s temi babami. Ti si zdaj prevzel štafeto, eden mora, lej. Dobro, da je spok še kdo, ne? Ja, lej, ja, pizdarija, ne? Stare ljubezni nikoli ne umrejo, ne? Ampak nekaj sem se pa naučil tudi z dela v zavodu, da pač tisto, kar je tvoj hobi, to ne smeš nikoli profi uporabljati, ne? Ker slej, ki prej nekaj zasovražaš pri tem. Tako da zdaj v bistvu ukvarjanje s pornografijo zdaj na amaterskem nivoju, pa kot stric iz ozadja, ne? Je dost bolj udobno, ne? Ti pa vidim, da zdaj kar nisi za dost plašen za to, kar počneš pozneje. Max, kaj boš povedal gledalcem Gardenevega bordela s tvojih ust kot staroste slovenske in evropske pornografije? Nekaj pametnega, razumeš, da bojo rekli pizda, preroške besede, je rekel, ne? Maš kaj za njih? Ja, iz srca, tukaj... pa ne s kurca ven, iz srca ven nekaj povej, korba. Ni, tukaj nekaj šte velike filozofije, ne? Nekaj se moraš zavedati. Ti imaš oddajo, ki je edinstvena v regiji. Ne? Edinstvena. Jaz nisem mogel verjeti, da taka oddaja lahko pride na slovensko televizijo. Ne? Seveda, mečejo ti polena, noben ne gleda, to je za en kurac, a veš, to je brez veze, ne? Ampak to so ljudje, ki te gledajo, a veš, on time, vsak petek. Ne skrbi, to je tvoja zvesta publika. Ne? In zato bi jaz rekel, da pač ne gledajo še naprej, ne? Pa ne tudi sami sebi priznajo, da gledajo dobro stvar. Ne? In da niso edini na svetu, ki to gledajo. In tebi bi pa rekel, da pač neguj to zadevo, ne, ne crkne tako, kot je zavod, ne, a veš. Večje budžete, več reklam, lej, tukaj imate človeka, ki si zasluži sponzorje in to. Max fucking Modic, veselilo me, da si se oglasil končno kontra, v bordel, tako se zagre, razumeš, ne? In upam, da se bo zdaj zdrav, pezno materno, no? Ma, bomo zgurali, lej. Okay. Pleasure is all mine. Hvala lepa. Dame in gospodje, to je bil legendarni Max Modic, s katerim seveda se poslavljamo v del naše druge oddaje. Cel december, torej bodite z nami na TV Areni in Gardenevem bordelu, ker bomo imeli oddaje, sejma, ni da ni. Šli smo med ljudi, šli smo v posebne teatre, ujeli smo najboljše možne inserte. In še nekaj bom rekel, jutri je še en dan na sejmu. Pridite pogledat, ne lizati sladoleda samsko šajbo, ne biti pičkice. Poleg naše oddaje pridite osebno sem, ker je vse en dober feeling, če si tukaj, ne pa če si sam doma. To je to za nocoj in tako sem rekel, Max Modic je bil z nami in to je bilo veliko čast. In Max, v večjo časi mi ti, ko ena fajna, razkrečena, ne nisi, fajna, razkrečena, mokra pička, je pa ipak boljša od Maxa. Večje rejtinge prinese. Večje rejtinge prinese. Srečno in se vidimo.